In pozdravljeni si skupaj v novo video na tem kanalu, jaz sem Čož in danes sem posnel za vas tale setup video, v bistvu setup slash room tour. In pač ja, že zdaj vam bom povedal, da kvaliteta ni najboljša, zato ker pač sem snemal s telefonom in nima najboljše kamere, sploh pa ne mikrofona in pač ja, zato sem že najprej opravičujem. Bi se vam pa rad še enkrat zahvalil za 300 naročnikov, zato tudi na konc videa vam še povedal, kako se joinate v giveaway, ki ga delam zdaj v nedelo približen ali pa ponedeljek, ne vem še, bom sporočil rezultate, bom naredil video pa bom vse povedal. Tako da ja, na koncu videa vam povem, kako se joinate v giveaway, zacajt pa uživajte v videu. Torej ja, zdaj bom posnel video, ki sem ga obljubil za 300 naročnikov, se pravi moj room slash setup tour in ja, bom kar hitro to pokazal, imam pa majhno sobo, tako da bolj kar ne hiter šel čez vse, tako da ja gremo kar tle začeti. Tukaj imam par škatel od Čevlo, en zvezel z matematiko spodi, tukaj je škatla od mojega Wi-Fi routerja. Pol tukaj imam ene Čevle, torbo za prakso, omarok, pač ni nič mojega noter, to je od Tamale, pač Tamala ima igrače not, pa to zato tudi velikrat na streamu noter uleti in me pač razpizdi. Tukaj gor so moje kape, to je moja zimska kapa. Tukaj gor so pa, je pa pač še ene par takih kap, poletnih. Tukaj gor je še ena ta lučka, verjetno ne veste kak je to. Pol to je moja posla, je zelo udobna. Ful fajn se spi, ponad si klele, fuknem poštr, če hočem gledat Netflix ali pa kaj tazga. Ja, zelo je nice, pa tukaj imam moje LED lučke, nad posla. Pa ja, to sem si sam zmonteril, kupil sem v Merkurju, nač tazga. Tukaj gor imam šal od Juventusa, ki sem ga kupil, ko smo bili v Veroni na tekmi. Tako da, tle moja ura, take stvari, koledar, star dve letniki tazga, isto od Juventusa. Moja roža, ne vem kaj, to nek bambus, tukaj kao, ne vem, neki bina, ne vem kaj. Ima pol naprej, tukaj moj JBL zvočnik, Charge 3. Imam ga že kakaj 3 leta. In ja, še kar dela zelo dobro, tako da sem zadovoljen zdaj. Tukaj moj nožek, dobil sem ga, ne vem, oč mi gledal. Ne vem kaj ga on dobil, verjetno ga je kupil nek. Pol tukaj je moj en micro USB punilc, ki ga kdaj pa kdaj upravljam, da powerbank nafilam. Tukaj ima budilka, ker te na telefonu ponad ne slišam. Tukaj je par mask. Tukaj je moj fucking sfukan kabel za telefon, pa on leti to, čisto sfukan. Ja, pa pa gremo kar na setup, se mi zdi. Tako da, tole je moj setup, tle gor sem to luč užgal, zato da se ok vidio. Ta monitor sem dobil včeri. In sem si ga lepo setupil pa vse. Tako da, tako nekako zgleda. Zdaj vam še malo povedal, kaj vse imam. Tole so eni tra zvočniki, ne vem kjeri sosed mi je dal za džabe, itak so skukaj ta gumb ni stal noter in sem mogel poselotejpati jaz to. Po tip konca, HyperX Cloud, ne, what the fuck, jaz govorim. HyperX Alloy FPS Pro. 75% nas to, ker nima tle numpada, kar mi je dost nice, ker imam pol veliko več place na moji mehni mizi. Tukaj je Lenovo monitor, ne vem točnega modela vam bom napisal na ekran. Full nice, 2560x1440 je rezolucija tega. In sem zelo zadovoljen z njemu. Tukaj je moj second monitor, isto od Lenovo. Taj pa Full HD, se pravi 1080p, taj pa 75 Hz, taj pa 60. Ampak sem se tudi tega dal na 60, ker pač, zakaj pa ne. Taj pa drugač manjši, taj je 21,5 inčen. Taj pa mesec 23, nekaj tazga. Pol, moj mikrofon. Auna Mic 900 Black Edition. Gor imam gobico, zato da pač ni šumenje pa tega takle brez gobe. Pol moj arm stand, ne vem kaj je to, ena firma, ne, sploh ni firma. To je iz Kitajske neki, po ceni za 10 euro, kupil sem na eBayu kak 2-3 leta nazaj. Pol moje slušalke, HyperX Cloud 2, meni so zelo top slušalke. Imajo še detachable mic,
Tako da ja, to je tudi full nice. Tako da ja, priporočam, zelo dober nakup. Pol moja miška, Logitech G402. Tam je pa najboljša miška, ki sem jo kadarkoli kupil in dokler mi bo delala, jo bom imel, ker mi je ravno top. Pač najboljša miška, ki sem jo kadarkoli imel. Tukaj pol je kontroler, ne vem kjera firma je, kupil Big Bangu za tam mene 15 evrov neč tazga. Pol, tlele je moj Wi-Fi router, ki je pač za en kurec, zato tudi streami ne more biti neki ful dobri. Pa pač ja, second monitor, tukaj gor imam eno zlato rižico, staro že tukaj kar jaz. Pol, to je moja kamera, kjer jo rabim za streamat, pa tudi en Piggy Bank, pa par igrc, pa tega šita. Tisle je od Airsoftke, ki mi je dal en friend. Tukaj je en kao fake GoPro, ne vem ko, ne sploh ni GoPro, neki sem dobil za 30 evrov, ne vem, verjetno isto z Kitajske. Tle me je tako, to sem dobil v Bosni. In ja, pa če je kukar obesek za ključe. Pol, tukaj gor imam par avtov, busov, pa tega. Dosti jako tole Porsche, to smo dobili v šoli, ki je Porsche prišel pokazati malo svoje predstavce, so se prišel, da bi šli lahko na prakso, kaj. Pol tukaj imam bus, ki sem ga dobil, ko sem se rodil, ja. Pol tole pa iz Francije, se mi zdi. Pol tukaj gor nijam nič tazga, pač imam par pixel od Energyjo pa to. Pa ja, flash od Radenske, ne vem točno zakaj. In ja, pač tukaj imam še par stvari, nič tazga. Tako da ja, sem še kaj pozabil, a ja, moj stol iz Iska, ne vem kaj je to, Apex Racer, dost nice stol, meni je zelo všeč. Pol, čaki, evo ga, tukaj spodi so moje stare razorke, teh ne uporabljam več, ker so se mi sfukale, se pravi pač tole se mi je naredil. In pač ja, kabel tudi ni lih v najboljšem stanju, čakam da tako, ja vidiš, to what the fuck je to. Tukaj imam še par zvezkov za šol, pa tudi tukaj je pa moj računalnik, sem da se fokusira, prosim. Sploh fokusiraš, telefon. Zdaj to, sploh noče fokusirati zdaj nikamer. Ej, dobro. Tukaj imam računalnik, specifikacijo bom dal na ekran. Naštiman imam na rdeč, zato ker pač, ja, brka nemam vse drugo rdeč, tudi vzadje na temu. Tukaj da čaki. Tudi ja, dost nice komp, specifikacije pač sem že rekel bojo na ekranu, pa tudi v opisih bom dal. Tako da ja, spreminjajo se lučke, imaš ful velik baru, imaš tudi tako uno kao chroma key, pač ki je maurično, sam ne vem, najbolj mi paše to, ker paše realno k setupu. Tako da ja, zdaj bom še vrgo noter en posnetek, ki vam pač pokaže, kako zgleda, ko je pač luč ugasjena in vse. Tako da ja, gremo zdaj na tist. Ja, meni je dosto všeč. Čakaj, imam še tole prestavu na homescreen. Evo ga, takole. Malo se moram še nastaviti na temule monitor eksperiment, da bo pač približen isto kukar na temu. Tako da ja, tukaj spodi še računalnik, lepo v rdeči barbi. Tako da ja, meni je moj setup dosto všeč. Zadovoljen sem s tem, kar imam. Ne bom nič upgradil za enkrat, ker pač vse dela in mi je všeč tako kukar je. Tako da ja, bom še zdaj verjetno stream zalaufat. Pa zdaj v videu vam bom pa še povedal, kako se bote joinali v giveaway. Torej, da se joinate v giveaway, rabite biti subscribani, ker pokaže komentarje subscriberjev. In rabite napisati en komentar. In nujno mora biti v komentarju hashtag giveaway, zato da jaz vem, da vi sodelujete v giveawayu. Tako da ja, meni se je to to. Edin, kar je še, prosim, ne podvakat ali pa večkrat pisat komentar, ker če bote to naredil, da vidim, da je kdo dvakat napisal komentar, zato da bi imel kao več šans, bom jaz samo zbrisal oba njegove komentarje in sploh ne bo sodeloval v giveawayu. In pač ja, to je to se mi zdi. Vso srečo vsem. Tako da ja. Ajde, boji, se vidimo v nedeljo ali ponedeljek, ko jaz objavim rezultate.
Treba je naredit malo reda, zgleda ko da bi nimate nic za povedat. Vsak se zaveda, da čaka ga sranje, ko glupe im lajne, odpihnem ko regrat. Kaj ste plastika, plenki pač moramo napasti ga in pokrasti dnar. Kujem rabla bo začo pelastika, spremne bodo delat marsikaj. Glumiš v komadu, da si gangster, vemo da se skrivaš iza maske. Dorovemo kake ste bi pasme, prišli ste iz basti, glaski, predem vas ugasne.